Vodne dobrine, zdravstveno varstvo, izobraževanje, zakaj so katerekoli javne dobrine sploh predmet debate o TTIP sporozumu? Skupina zelenih je zaskrbljena, da pogajanja pomenijo oduzem in vpliv seveda na obstoječe javne storitve in pa dobrine. Če vse to pride v roke privatnega kapitala, to pomeni, da bo privatni kapital iskal samo dobiček, kar pa lahko grozi tako okolje kot dostop do pitnih voda in naravnih virov. Zato želimo in zahtevamo, da se javne storitve in dobrine izvzamejo iz postopka pogajanja.